Intimno, ekskluzivno, por Ran Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovani gledalke in gledalci, dobro večer, sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami bivši diplomat, bivši politik in tudi bivši visokošolski profesor Milan Baležic. A sem prav povedal, Milan, vse je bivši, ne? Posod sem bivši. Posod si kar bivši. Kar nekaj pove o meni. Kar nekaj pove o tebi. Kar da ne, nimam nobene prihodnosti, ampak sam preteklost. Dobro, ampak vsak ima preteklost, pa tudi prihodnost, ne? Ni to tako. Upajmo, ja. Delamo na temo. Ampak zdaj približno vem, no, kaj delajo, kaj počnejo bivši politiki, ne? Ampak ne vem pa, kaj počnejo bivši diplomati. Bivši diplomati... Samo kaj ti počneš danes, včeraj, jutri? Pišem knjigo. Pišeš knjigo? Ja, pišem knjigo. Ta ne bo knjiga v Avstraliji, ker tam pač ni toliko zanimivosti bilo, da bi jih lahko pisal. Ampak sem že nekoč obljubil knjigo o tistih vročih časih, ko smo se bojevali za južno mejo s Hrvaško in ob letu Osorej. Vsekakor pa po odločitvi arbitražnega tribunala bo verjetno luč sveta ugleda takšna knjiga z vsemi insajderskimi informacijami. Pa, ti si napisal že nekaj knjig, ne? Takih, kako bi rekel, političnih, ne? Političnih dram, ne? Da vidi. Ja, jaz v bistvu pišem dva tipa knjig. En tip je politično-zgodovinski in ta se večinoma nanaša na čas osamosvojitve in demokratizacije Slovenije. Drug tip je pa teoretsko politološko-psihoanalitični, ki je pa z učbenike in bolj zahtevne knjige za sladokusce. Dobro, ampak zdaj ta tretja, sva o boju za južno mejo, je pa kakšen tip knjige? Ta bo spet zgodovinsko-politični in predvsem v bistvu gre za prikaz odločanja v slovenski politični strukturi, v vladi, v zunanjem ministrstvu o tem boju za južno mejo, pa potem o vseh bitkah na diplomatskem parketu, za Zagrebom, po bruseljskem parketu in tako naprej. Skratka, cel kup enih razkriti, ki jih bo prvič slišala slovenska javnost. In ta knjiga je predvsem namenjena prodaji, ne? Mislim, ja, to mislim, da bo visoko komercijalna knjiga. Aha, spravo, zasleduješ nek komercijalni interes. Absolutno. Kako pa se prodajajo taki, kako bi rekel, politični trilerji to? Mislim, takimi z resničnimi zgodbami, ne? Tudi imena bodo verjetno resnična, ne? Ja, absolutno, ker se mi zdi, da je pomembno za naše zanamce ohraniti kakšne takšne pomembne, ključne zgodovinske trenutke, tako da skušam se vedno opirati, kar se le da, na zgodovinske vire, na dokumente, na pričanja. Veliko krat grem v kakšne arhive in izbrskam informacije, tako da pravzaprav ne gre za neko poljudno literaturo ali pa science fiction, ampak za stvari, ki so popularno znanstvenega značaja. Ampak to si se zdaj lotil zaradi tega, ker pač zdaj nisi več aktivni diplomat, kako ne? In kaj izkoristil ta čas, ne? Pametno in napisal knjigo, kako? V tem trenutku sem brez službe, sem na cesti in glede na to, da je bila pogodba o delu z zunanjim ministrstvom odpovedana z 31. julijem, se pravi, je z mojo diplomatsko kariero vsaj zaenkrat konec, nisem pa rekel tu zadnje besede, ker pa se je to hkrati nekako pokrilo tudi s tem, da so šle posledice tudi na mojo akademsko kariero in da sem izgubil službo tudi na fakulteti. Torej imam veliko časa, iščem službo in hkrati sedim z računalnikom vsak dan in ustvarjam nove miselne podvige. No, to je dobro, ampak vse ne malo zanimivo, da to, da recimo, da nek diplomat, ne, ki pride iz Avstralije, ne, domov, ne, se pa v Slovenijo, začne pisati knjigo o Hrvaški, ne. Ja, pač glede na to, da preden sem odšel za veleposlanika v Avstralijo, sem bil več kot leta neposredno vpet v, bom rekel, ta mehanizem odločanja okrog vlade, ki je vodil ta spoprijem z našo sosedo, tudi zato, da Hrvaško naučimo nekih evropskih manir, da jo pripeljemo v Evropo, pa vendar je, da hkrati ohranimo izhod na odprto morje in slovenski mornarici in vojaški in civilni odprta vrata v svet. In seveda zanimivo bo slišati, kaj se je dogajalo, kako so akterji. No, ker zaenkrat tega ni, ne? Zaenkrat Hrvaška je v Evropski uniji praktično, ne? Ja. Tega našega izhoda pa še ni, ne? Zdaj. O tem, kot vemo, naj bi arbitražni tribunal odločil naslednje leto.
tako nekako pač stojijo vse zaveze, ki so bile dane in tudi nek tempo, ki ga je ta tribunal vzel. Tako da naslednje leto mislim, da bo ta ločitev opadla, ki bo pa za Slovenijo izjemno, bom rekel, zgodovinsko pomembna in zato se mi zdi važno, da tudi Slovenke in Slovenci zvedo, kaj je bilo v ozadju te odločitve, kakršnakoli že bo, je pomembno, da potem znajo vrednotiti prispevke ljudi in tudi zakaj je prišlo do takšnih odločitev, zakaj se je pozaprav takrat slovenska vlada odločila za blokado, pa deblokado, pa cel kup enih stvari, pa referendum, ki smo ga vsi imeli, se pravi, to je cel niz enih velikih političnih dogodkov, igra pozicije opozicije v tej zgodbi, kako je odigral svojo vlogo Pahor, kako vodi opozicije Janša in tako naprej. To so zgodovinski fakti, ki jih je potrebno, po mojem znam se, ohraniti. Čakam pa s to zadevo predvsem zato, ker seveda nočem škoditi lastni domovini in ne grem s podatki ven, dokler arbitražni tribunal ne razsodi. Aha, se bo knjiga bo išla po razsodbi, lahko? Tako je, tako je. To se mi zdi. V času razsodbe, ne? Če jaz pa razumem, ne? Po razsodbi, ko bo skratka razsodba sporočena. Takrat bo tudi zanimanje, ne? Javnosti pa medijo večje, ne? Natanko tako in pričakujem, da bodo ljudje takrat tudi zanimanjem prebirali to. Aha, zdaj me zanima, pravi, da si ti sodeloval v teh procesih odločanja takrat, ne? Ja. Zdaj, bil si tudi aktivni diplomat, poklicni diplomat, ampak a te zdaj tebe vežejo kakšne uzance? Si kje zavezan k močečnosti, imaš kakšno prepoved, da daš ven kakšen dokument, ki bi ga sicer lahko dal, recimo, če bi bil nek navaden novinar, pa to, ne? Pa bi začel pisati knjigo o tem. Ja, seveda, absolutno. V Sloveniji imamo sprejeto vse tisto primerljivo evropsko zakonodajo, ki varuje zaupnost podatkov in zato strogo pazim, kaj napišem, tudi kaj povem. Tako da me ne bi pozorni, bom rekel, častilci mojega imena, ki spremljajo moje izjave, nekje našli in morda dobili. Recimo v tem zadnjem primeru, ko sem govoril o tem, zakaj sem bil poklican iz Avstralije, sem mogel zelo, zelo dobro paziti, neko fino linijo slediti, da sem predvsem govoril o tistih javno dostopnih torej informacijah, o podatkih, ki so na internetu, kjer gre za običajno komunikacijo med ljudmi in da nisem izdajal vsega tistega, kar je pa predmet zaupnih depeš in tu pa sem do teme državotvoren, da spoštujem torej to zapoved neizdanja zaupnih podatkov. To se pravi, če jaz pa razumem, ti veš bistveno več, ne, kot si recimo povedal nam novinarjem doslej, ne? Lahko bi rekel, da vem še marsikaj več, vendar pa zato bo prišel čas, pač čez obdobje, ki je določeno za to, da so te javne informacije znova, rekel, da so te informacije javne in da so odprte za vse, tako da takrat bom pa seveda lahko Ampak, povedal vse. Govoriš o teh raznih diplomatskih depešah in tako dalje, ki si tudi ti dobil kot veleposlanik, ne, v Avstraliji. Zdaj, jaz ne vem, vi bivši veleposlanike pa imate te depeše fizično, ti to shranjujete, kako je to, ne vem, kakšen je princip teh depeš? Ne, depešni sistem je zaupen sistem. Ne razumem, ti si lahko depešo sprintaš, ne, predvidevam. Ne, ker je zadeva zavarovana, tako da do neke stopnje zaupnosti lahko še sam printaš, ampak to so niže stopnje zaupnosti. Vse depeše, ki so više stopnje zaupnosti, so podvržene posebno mehanizmu, kjer je potrebno zaprositi za tiskanje in tle gre za centralno odločanje, tako da to je sicer možno, vendar pa je potrebno seveda potem računati na integriteto posameznika, nosilca določene funkcije, da pač ne bo tega izdal, ker ima dostop in ker ve o posamezni stvari. A je tukaj na zunanjem ministrstvu približen podoben princip, kot je recimo v davčni upravi, ker je recimo nek davčni uradnik, ne? Gre v fajl, ne, neke osebe, fizične pa pravne osebe, se zaznamuje, ne, kar se računalnik zabeleži, da je ta človek šel v fajl, ne, se pa ta uradnik, kar je tudi približno enako pa vrst na ministrstvu. Podobno, gre za to, da skratka se natančno ve, kdo, kdaj je šel v kakšno informacijo, da je imel dostop in skratka, bi rekel, ta sistem je povsem primerljiv z podobnim sistemom v drugih zunanjih ministrstvih Evropske unije, nič kaj posebnega. In zdi se mi tudi pametno tako, ker pač država mora ščititi neke svoje večje državne interese pred nepooblaščenim dori, ker
to pomeni lahko neposredno škodo našemu interesu. Predvsem bi tukaj upozoril na gospodarske interese in tu je treba varovati te informacije. Zdaj, ti si pač odpoklican bil, ne, zaradi te znamenite afere Oman. Ne, zdaj nekaj o tem vemo, nekaj o tem ne vemo, ti verjetno veš bistveno več, kot vemo mi vsi. Ne. Ampak zdaj mi povej, a si se zdaj v tej fazi ti spopada z zunanjim ministrstvom prelevil v neke vrste žvižgača, ne, kot je recimo Snowden v NASA, ali si zdaj nek navaden, kako bi rekel, disident. Ne. Ampak pred odgovoriš, te moram, zdaj imaš malo več časa, če razmisli, gremo na oglase, pa se potem vrnemo takoj k temu vprašanju. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar je pot, pogovarjamo se z Milanom Baležicem. Skratka, žvižgač, Snowden ali politični disident? No, to je zelo intrigantno vprašanje, tako da nam ga bi odgovoril s naslednjimi besedami. Jaz sem bil potisnen v neko vlogo, ki jo nisem želel, je nisem hotel. Potisnen s tem, da se je izkazalo, ne, da imamo neodgovorno predsednico vlade, da imamo neodgovornega zunanjega ministra, da imamo neodgovornega predsednika države. Vsi trije so tisti, ki so v, bom rekel, zaupni komunikaciji z mano od mene nekaj zahtevali v korist države, za državni interes. Jaz sem, skratka, to svojo nalogo opravil, kot mi je bilo pač naloženo. Ne? In potem v nekem določenem trenutku, ko je izbruhnila afera, so se vsi umaknili nazaj, nihče več ni ničesar vedel, vsi so zanikali kakršnokoli pletenost. Na srečo sem pa seveda ves čas se varoval s tem, da sem skanjeval dokumente, ki govorijo o tej komunikaciji, ker je evidentna pravzaprav tudi ta komunikacija med menojim kabinetom predsednice vlade, kjer dobivam, se pravi, napotila, navodila in tako naprej. In torej moja vloga je bila najprej strogo diplomatska, ki je običajna za veleposlanike v posameznih primerih, kot je ta z predajo nekega velikega darila, ne, možno predajo. Vendar pa sem potem bil potisnjen v situacijo, ko sem se moral pravzaprav braniti, najprej pravzaprav molčati nekaj časa, da sem sploh prišel iz Avstralije, ker nisem mogel govoriti, ker sem bil še na funkciji veleposlanika. Bil sem, kot veš, zelo grobo napaden po nekaterih medijih in tako naprej. In potem sem seveda bil prisiljen, da branim svoje dobro ime v javnosti, ker ti Slovenija je premehna država, da bi se selil iz vzhodne na zahodno obalo in nekje začel znova. Pa tudi sicer sem takšnega značaja, da želim takšne stvari privesti do konca in pokazati, kdo je tukaj naredil napako. In tu lahko za eno besedo enoznačno rečem, j'accuse, obtožujem predsednico vlade, zunanjega ministra in predsednika države, da so me najprej poslali v določeno nalogo, izkoristili, izrabili in na to odvrgli. In jaz na to ne bom pristal, nisem neka siva birokratska diplomatska miš, da bi skratka pristajal na takšno igro in zato želim tako skozi protikorupcijsko komisijo, kot tudi s pravnimi sredstvi dognati zadeve do konca in javnosti pokazati, kdo je neodgovorno se poigraval z slovensko državo v tem primeru. Ampak zdaj ta dokumentacija, o kateri govoriš, ne, vse tisto, ki sem pač uspel jaz videti, no, pa ostali novinari, zdaj tam ni ne, nekih, kako bi rekel, neke direktne komunikacije med kabinetom predsednice vlade in med teboj. Ne. In v bistvu gre za neko posredno dokumentacijo, večji del je pač komunikacija med tabo pa med Igorjem Lukšičem, ne, takrat še predsednikom socialnih demokratov. Zakaj nisi javnosti pokazal kakšnih dokumentov, če obstajajo, pa praviš, da jih imaš, ne, ki bi kazali recimo direktno komunikacijo med predsednico vlade in tabo? No, v tisti dokumentaciji je že razvidno, da takratni predsednik socialnih demokratov Igor Lukšič poroča predsednici vlade in od nje dobiva navodila zame in skratka me vodi naprej, kakšen korak naj storim. Prav tako je druga linija tudi prta, to je njen najtesnejši torej sodelavec, svetovalec za zunanjo politiko Peter Grk, ki tudi se pogovarja s predsednico vlade in mi potem sporoča, kaj pravi predsednica vlade in kaj mi naroča. Jasno je, da v teh primerih politiki ščitijo sebe. Niso tako neumni, kot jih včasih morda
imamo. Samo ohranitveni nagon imajo, ne? Absolutno in zato ne puščajo sledov. In zato so tudi večino tiste komunikacije, ki je bi bila za njih najbolj obremenila, seveda izvedli oralno, se pravi ustno, telefonično in tam bi seveda mogel biti prefrigan in snemati to zadevo. Pa je to normalno, Milan, da recimo predsednica vlade naroči neki, kar naj bi opravil nek veleposlanik v Avstraliji ustno? To je običajna zadeva. To pozaprav, če bi malo pogledali v to, kaj se dogaja na zunanjem ministrstvu, bi ugotovili, da je dostika zunanje ministrstvo tudi nekoliko v zadregi, ker predsednica vlade, predsednik vlade ali pa predsednik države tudi vodijo zunanjo politiko in če gre za trenutke, ko torej kabineti niso med seboj dobro usklajeni, potem seveda je možno, da pride do nasprotja. Ne. To se je že dogajalo. V tem primeru je pa meni celo izredno naročeno, da naj ne širim informacij in da ne komuniciram, kar se tiče te zgodbe samo z kabinetom predsednice vlade in da je to tista linija, ki skratka funkcionira in ki bo dala potem tudi na konc rezultat. Torej, uspeh je odvisno od tega, da se ne širi informacije naokrog, ker gre za stvari, ki so vendarle nekoliko problematične. Zdaj, problem, zadeva je prišla v javnost takrat, ko se je pač ta Nikola Soman pojavil na enem od sprejemov v okviru te slovenske diplomatske mreže v Avstraliji. Ampak če ste vi ti bil v neki tajni komunikaciji z tem človekom, zakaj ga nisi povedal, pa opozoril na to, da ni dobro, če se pojavlja zdaj v tej občutljivi situaciji, v tem občutljivem času na nekih javnih sprejemih? Da bo to pač vse, ko pa je izbruhnil v javnost. A nisi bil tukaj malo naivn? Ne, to je logično vprašanje. Vse konc koncev gre za to, da bom rekel, je tu šlo za dve različni stvari. Eno je to moje zaupno komuniciranje z Omanom, po naročilu kabineta predsednice vlade. Drugo je moja javna veleposlaniška dejavnost, kjer sem skratka v tej smeri, da se pomaga slovenskemu gospodarstvu odpiral nove konzulate, ki so zaston za Slovenijo in ki dajo možnosti slovenskemu gospodarstvu, da izvaža v Avstralijo. In to je bil cel niz odprtih konzulatov, od Sydneyja, Melbournea, Brisbanea, Adelaidea, tudi Aucklanda na Novi Zelandiji in tako naprej. In seveda, v tistem trenutku nihče ni pričakoval, sam pa še najmanj, da bi se moj tajni sogovornik pojavil na odprtju. Tja je bila povabljena njegova hčerka, ker sem jo spoznal, ko je prišla v rejaciji potne listine in med drugim tudi zvedel, da je izjemno uspešna pravnica, da se je znašla na naslovnici The Age, to je znamenit časopis iz Melbourne in tako naprej, se pravi, ljudje, s katerimi rad delaš, ti nanje ponosen, ker so slovenskih korenin, ohranjajo slovenski jezik in so znani, pomembni ljudje v Avstraliji. Namesto nje se je pač pojavil njen oče. Zdaj, lahko pa spekuliram, moja spekulacija pa lahko je, da se je pojavil za tega, ker po več kot pol leta komunikacije preprosto ni prišlo do pomembnega premika v teh pogovorih o predaji tega darila, ki je še vedno tam, mimo grede, še vedno čaka. Ja, ampak ni točno zdaj jasno, ali je dejansko njegova lastnina ali ne. Naftna polja pa so, nekaj. Vsekakor bi se dalo vse to urediti in z neko pametno diplomatsko dejavnostjo bi je še vedno verjam prišli do tega, kar nam je bilo ponujeno kot darilo. To je pa do teh naftnih polj, ne? Tako je. Zakaj bi zdaj nekdo ponujil naftna polja Slovenije? Mislim, kaj pa ne bi imel Nikola Soman, ki živi v Avstraliji od tega? Ja, to sem se sam vprašal in med drugim vprašal tudi mojega sogovornika in njegov odgovor je bil zelo preprost. On je rekel, da ima zase dovolj denarja, kar je dejstvo. Je bogat. Ja, on je zelo dobro podložen. Mislim, to se vidi v Avstraliji. To se vidi, to ni noben problem. Tudi vidi, kje se giblje, s kom se giblje in tako naprej. Je v družbi drugih bogatih avstralcev in tako naprej. In njemu so že veliko hudega storili v Sloveniji od orožarske afere naprej. Gre za to, da ima vse dokumente, verjetno edini v slovenskem občestvu o tem, kako so prodali to orožje, komu, za kakšno ceno, predvsem pa kdo je dobil denar, kam je ta denar šel, kje je danes ta denar
In to on ima vse te dokumente. On ima vse te dokumente. In vse tisti del ožarskega posla, ki je zadeval njega, predvideva. Absolutno, ne, ja. In tudi še nekoliko širše. Nekaj od tega sem tudi sam imel pogled v te zadeve. In čudi me, ne, da v 20-ih in več letih slovenske samostojne niti ena parlamentarna komisija, ki so raziskovale, ne, to prodajo orožja, pa vse te afere, ki so od teh, od te matere vseh afer, ne, naprej si sledile, niso nikoli poklicali v Slovenijo Omana kot pričo, da bi z dokumenti pozaprav dognali in prišli zadevi do dna. To je izjemno neverjetna... Ti praviš, da si imel pogled za te dokumente? Ja, jaz sem nekaj teh dokumentov videl. Koliko pa bi benijo ti dokumenti? Oh, te dokumenti pač benijo pomembne slovenske politike z leve in z desne, tako da verjamem... Iz istih časov? Iz istih časov. Nekateri so tudi še z današnjih časov, da ne bova malenkostna. In ti dokumenti preprosto bi bili na voljo, če bi recimo danes nov parlament ustanovil takšno preiskovalno komisijo. Mislim, da ne bi Oman ne imel nobenega zadržka, da bi prišel v Slovenijo. In... Oman zdaj ima, vi ste mu dali potem potni list, ne? Potni list je dobil na podlagi vseh tistih pravil, ki jih pozaprav spoštuje diplomatski sistem, kar se tega tiče in kot vsak drug je tudi on šel skozi običajni postopek in pri tem se je tudi preverilo, ali ima kdorkoli v Evropi zadržek, v Evropski uniji zadržek do njega, tako da se je ugotovilo, da niti ena od 28 članic nima nobenega zadržka. To se pravi, on bi lahko zdaj prišel sem, kljub temu, da nam ni dal tistih naftnih polj, ne? On ima slovenske potne listine, ima avstralsko potno listino, tako da ni nobene ovire. Razen tega, da seveda se pa verjetno nekoliko boji za svoje življenje in bi verjetno, preden bi prišel sem, želel dobiti kakšne garancije, pa ne samo garancije, tudi kaj bolj tehnega za to, da se ga varuje ta čas, ko bo pričal. Kajti, kaj, ravno za teh orožarskih poslov? Bo. Ja, se mi zdi, da so to vendarle stvari, ki bi še danes bile lahko vroče v Sloveniji in vzbujale strasti. In, imen pa zdaj, mislim, ne boš povedal, kako, mislim, koga si opazil v teh dokumentih, potem ko si to na hitro prebral, ne, če sem prav razumel, imel si pogled, ne. Jaz mislim, da oba dva ve, v katerih imenih je beseda, ne. Ja, vem, samo jaz te intervjujem. Tako je. In jasno je, da je bolj, tle, ne gre toliko za imena, ki so znana, a ne. Tu v teh imenih se vrti, 20 let se govori v istih imenih. Tako je. Bolj gre za dokumente, ki potrjujejo ta imena. In res bremenijo te ljudi. In pravzaprav gre za številke, ne, da ne, gre za podpise. In to si ti pač videl pa to, ne? Ja. Ja, kot sem rekel, sem imel nek manjši pogled, ne v celoto, ker tega je veliko, ampak nekaj malega sem pa videl. Ja. Ampak veš, kaj me je še presnetil pri tej debati okoli Omana, ne? Recimo izjava Igorja Lukšiča, mislim, da sta bila skupaj takrat na televiziji Slovenija, ne? Ja. Ker je Igor Lukšič rekel, da potem pač, ko so videli, ne, zdaj ne vem, mislil sebe, tudi Bratoškovo, Viranta, kdo je pač bil v vseh teh pogovorih, da je Igor Oman pač obsojen pedofil, ne, potem so se pa iz tega umaknili. Ampak to, da je Nikolas Oman, se pravičujem, obsojen pedofil, se to ve cela Slovenija že nekaj let, ne. Ja. Kako je zdaj lahko Lukšič naenkrat rekel, da ko so oni to videli, se to se že ve, ne? To je smešno, mislim. Pa se ti si tudi verjetno to vedel, ne, da ima on te težave, ne? Jaz sem za te zadeve zvedel po tem, ko me je Igor Lukšič prvič kontaktiral. Ko me je tudi ti nisi poznal zgodovine? Jaz njega osebno nisem poznal. Vem, da je bil pomemben člen slovenske samosvojitve, vem, da je nekaj orožje prepel takrat totalni obrambi, vem, da se je nekaj poskušal v slovenski politiki, sodeloval z SLS-om, s podobniki in tako naprej, ampak ni mi bilo pa na kaj pameti jasno, da on živi v Avstraliji, da živi v Melbourneu in tudi to, ko pedofilije, sem ignorant, očitno nisem bil, me to ni zanimalo, me nekaj drugega bolj zanima kot take stvari. Samo potem to takoj to zvedel in ko sem to zvedel, sem takoj seveda tudi kolegu Lukšiču napisal nazaj, da želim, da dobim uradno navodilo, da skratka predlagam, da je komunikacija zaupna in da skratka se oblikuje tudi neka posebna skupina, ki bo na tem projektu delal, tako da, je kot, da sem kot veleposlanik povsem zaščiten in da je tle za uradne stvari, ki jih dobivam iz vrha slovenske politike. A je šlo to mogoče za kakšne provizije tudi? A je, recimo, ne vem, Oman obljubil komu kakšno provizijo, če pač pri tem poslu, ne, recimo, pridarilo državi, mislim, ti kaj obljubljen je?
Pa tudi kaj obljubil? Kot jaz vem, nikoli nobeno. Mm-hmm. Zase lahko trdim 100%, za ostale ne vem, pa kot jaz vem, nikoli. Mm-hmm. Šlo se je za to, pravzaprav, da je Oman sam govoril, da želi Sloveniji na ta način pomagati v krizi, mm-hmm. da tega ne potrebuje več. Mislim pa, da je šlo tudi za neko roka roko umije menjavo. Mi bi pa morali njemu pomagati, ne, da se to, kar je odločilo pariško sodišče, da njemu pripadajo ta naftna polja, ne, da se to izvede tudi na terenu. Se pravi, on ni imel v teh novih knjigah, v starih je imel, v novih zemljiških knjigah pa je tega nimo pisanega. In če bi mi njemu pomagali upisati v zemljiško knjige, bi on to potem podaril Sloveniji. To je Republika Srpska, ne? Ja, tako. Ja, ampak ko sem videl tam pri teh, ko so intervjuvali te ljudi, ne, domačine, so bili presenečeni, ne, ko so slišali, da ne bi bil Oman lastnik, ne, tiste no. zemlje tam, ja. Sem jaz se pogovarjal o takih važnih stvareh in lahko pošla novinar v Zgornjo Kungotah nekemu kmetiču, pa bo videla, kakšen odgovor bo dobila. Ne? On, ta novinar pač ni šel na prave naslove. Ne? On bi mogel iti v Banjo Luko, v vrh politike v Republiki Srpski in tam bi mogoče pa zvedel kaj več. Ali bi bil za dregi, ne? Verjetni intervjuvanci. Ne? Verjetno, pa ja. Tudi RTV Slovenija. Poglej, ti si se odločil za nekaj čin za frontalni spopad, ne? V principu z političnim vrhom, ne? Doži tako. Imaš občutek, da te skušajo v teh, namreč ta vrh, ne, vsaj kot vidimo, recimo zunanji minister Javec, pa tudi Alenka Bratušek, pa kabinet predsednika države, ne, oni odgovarjajo na te tvoje konkretne navedbe, odgovarjajo bolj pavšalno, ne, ali ne komentirajo, ali smo že vse povedali, ne, skratka z nekim diplomatskim jezikom, ne, v podtonu, ne, pač v tem političnem zakulisju pa kroži, ne, vsi govorijo mafs, ne, nek način te skušajo raditi malo norega, ne, če temu tako rečem, ne, a čutiš to vrsto obrambe? Čutim, ja, lahko bi rekel, to je zelo dobro rečeno. Baležič je problematičen, ne, se veste, kakšen je in tako dalje, ne. Tudi se bo včasih kar direktno že povedano, ampak to me sploh ne moti. Kako pa se braniš proti temu? Preko zelo preprosto, z legalnimi sredstvi, ki so na voljo. Eno je dokumente, ki jih ima v rokah, drugo je resno računam na ugotovitve protikorupcijske komisije in na tej podlagi računam potem tudi na to, da bo naš pravni sistem opravil svoj posel. Je pa nenavadno, ne, da imamo opravka z ljudmi, ki imajo sami težave s svojo vredostojnostjo. Ne bom omenil pregovorno ne, klovnovskega erjavca in vseh tistih, bom rekel, neetičnih ali pa omazanih potez, ki jih je v svoji karieri že opravil in ki jih poznamo vsi in v Sloveniji pač mogoče tak politik še naprej uspeva. Ne bom omenil Bratuškove, ki potem, ko naredi celo vrsto napak, ključno s to z mojo zgodbo, postanejo tla prevroča Sloveniji in pobegne v Bruselj in tako naprej in skrivanje predsednika države, ne, konc koncev, za neko besedovanje, kjer preprosto ne pove, da je vedel za te stvari in da se je odločil v tistem trenutku napačno, ker se je odločil za odpoklic na podlagi nekega opitja 3-4 ljudi, ki so strankarsko obremenjeni iz Avstralije. Skratka, predsedniku države zamerim, da kot njegov veleposlanik me niti enkrat ni kontaktiral, niti enkrat se ni želel pogovoriti z mano, da bi gotovo kaj ne stvari, ker bi ga lahko informiral o teh stvarih in tako se ne dela. Prejšnji predsednik republike je bil v tem smislu seveda vrhunski diplomat in je bil neprimerljiv s tem, kar imamo danes opravka. Ne? Ampak zdaj ta spopad z tem političnim državnim vrhom ni lahka zadeva, ne? Ne, ni. Ne? Hkrati si se pa zapletel tudi v spopade z raznimi mediji, ne? Vidim, ne? Da napadajo te levi mediji, ne? Oziroma, levi mediji te bolj ignorirajo, ne? Če bi tako rekel, desni mediji te pa kar aktivno napadajo, ne? Recimo, če dajmo tam reporta, ne? Ti pa rabiš medije, ne? V tem spopadu s politiko. Kako boš pa to reševal, oziroma, kako boš to rešil? To je določena zagata, zato ker po tej slovenski zgodovinski kulturno-bojni delitvi me ne morejo postaviti na levo, ne na desno. Ker skratka, bom rekel... Tudi vidim, ker si objavil seznam nepravilnosti, ne? Ja. Domnevnih nepravilnosti na zunanjem ministrstvu, ne? Tako, ker bi si tako, kako bi rekel, neko politično linijo, ne? Ubral, ne? Nekaj levih, nekaj desnih, nekaj sredine in tako dalje, ne? Kar pametno, ne? Bom rekel, levi in desni so isti, kar se tiče tega, kako nastavlja ljudi, kako opirajo razpise, kako malverzirajo z financami, z nadaljem tako naprej tle, barva ne igra nobene vloge. Radi pa imel pravzaprav leve in desne, ki bi bili sposobni, tako kot maška je pri mački pomenil, da lovi miši, ne pa kakšne barve je.
Tako da ja, seveda, medije potrebujem in se zanašam na tiste profesionalce v Sloveniji, ki vedo, danes še vedo, kljub vsej tej situaciji, kaj je to medij, kaj je pravica do javne informacije. In v tem smislu seveda pa sem zelo neobčutljiv na to, da pravzaprav, če me desni mediji napadajo, mi je to zabavo, ker pravzaprav mi delajo veliko reklamo. Tako da mogoče, če bi me malo pustil primer, bi bilo boljše za njih, tako sem pa slaben po njihovi zaslugi. Levi so bolj prefrigani in me zamolčijo. Recimo, obada veva, da po moji prvi tiskovki drugi dan izdelata Delo in Dnevnik brez ene črke, odkup pomeni stvari, ki je udarna novica na TV Dnevniki vseh televizij, kar kaže na to, da ima vrh slovenske leve politike neposreden vpliv na te medije in potem, da ne govorim naprej, kakšno zgodbo je potem še Delo na pletu, to je hujše kot v najtršem komunizmu v 70-ih, 80-ih letih, kakšno umazanijo je Delo pravzaprav spravilo name in pisalo laži in natolcevalo. Komentari so bili takšni, da bi jih Višinski verjetno bil vesel v 30-ih letih. Redko se v boju zopet koga združita Delo pa Reporta, ne? Ja, to je res nenačelna koalicija v tem času. Dobro, gremo na oglase pa se vrnemo k temu takoj po glasu. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarev pot, z nami je Milan Balažic. Milan, ampak zdaj, večina teh akterjev, s katerimi si zdaj v spopadu, ne, kot bivši bile poslanice, pa Pahor, ne, Lukšič, Rjavec, Zabratoškov, točno ne vem, ampak ti zelo dobro poznaš, ne, tudi osebno. Ne. To so v bistvu bolj ali manj tvoji nedani sodelavci, pa prijatelji. Ne. No, lahko rečem za Igorja Lukšiča, da je moj sodelavc. Pahor je bil moj sodelavc davno nazaj v letih demokratizacije in osamosvajanja. In recimo, da za teda bi lahko rekel, da smo bili kar dosti dobri znanci. Ja. Skratka, politični sopotniki. Politični sopotniki, ampak skratka, poznaš te njihove, ne? Dobre lastnosti, slabe lastnosti, napake, ne? Sposobnosti, to ti verjetno koristi, ne? Ja. Pa tudi predvidevam, da veliko veš o njih, ne? Nedvomno, bi lahko znal kar marsikaj povedati. Ja. Pa ima zaradi tega kaj boljši tretma? V tej politični bitki zdaj ali ne? Mislim, da ne, kvečemo obratno. Pri Pahorju je pač tako, da bolj, ko nekoga pozna, bolj razume njegovo telo kot svoj lasten predpražnik. Rad pa služi tistim, ki so na drugi strani in daje bombončke in tako naprej. Pričakujem pomilostitev gospoda Janše z njegove strani v prvi priložnosti. V tem smislu skratka gre za to, da dobro spoznaš ljudi. Jaz sem se vedno rad gibal v družbi, ki je imela rada politično-filozofske debate in v takih krogih Pahor ni najbolj uspeval. Vem, sam videl, imate dolgo zgodovino. Ne? Če se ne botim, ste bila tisti famozni, ne, skupni seji zadnje, mislim, razpada bivše jugoslovanske partije v Beogradu. Ne? Natanko tako. Takrat ste bila skupi. Ne? Zdaj, nekdo, ki ima, bom rekel, ki da toliko političnih bojev skupi, ne, ima neke vezi med seboj. Ne? No, sej ne rečem, da so določene vezi bile, ker naj v mladih letih, ko se je bila še pač vsa zagnana v tem stilu, je treba takrat Slovenijo demokratizirati in narediti državo samostojno, sva tesno sodelovala in on je bil človek, na katerega sem se lahko zanesel. Bil pa vedno nekoliko bolj v ozadju, tako da je mene pustil, da sem rinil naprej in potem znal pobrati tudi, kar je iz tega zraslo ven. Vedno je bil zelo uglajen, nekak iškatel se za politiko in tako naprej. Sam sem pa večkrat skušal vnemati kakšne razprave, da sem potem lažje prišel do kakšnih pametnih rešitev. Tako da določen razlika v političnem stilu med nama pa sem jasna. Dejstvo pa tudi, da ko sem odšel z vrha te stranke, je on pravzaprav še dobil prostor pravi, da se je razsvetel in potem začel svojo politično kariero. Sem ti si tako malo, kako rekel, kolobaril med temi političnimi strankami. Ne? Bil si na levici, ne? Potem si bil malo na desnici, ne? Mislim, na krščanskih socialistih.
No, si delal neke zavoje? Jaz bi rekel, da načeloma sem bil vedno liberalnega prepričanja in to je tisto moja trdna, bi rekel, vera v to, da liberalizem lahko prinese največjo dobrobit, kar se tiče političnega, še bolj pa gospodarskega življenja. V tem smislu sem bil liberalc v stranki demokratične prenove, potem sem bil v LDS-u, v svoji prvi organizaciji, ko je bila to še mladinska organizacija, vendar so bile to stranke, ki so bile za moj okus preveč levičarske v tistem smislu, da so dedovale neke, bom rekel, ostanke socializma, ki je kot sokla šel naprej in bremenil naš gospodarski razvoj. Pozneje se nisem več strankarsko udejstvoval, ker sem 2005. leta javno protestno izstopil iz LDS-a, tudi potem povedal v Financah v večjih kolumnah. Nekateri so prespali, da sem jaz pozaprav leta pisal te liberalne kolumne v Financah in bil del tistih ljudi, ki so jih takrat pribijali na križ kot neoliberalce. Čeprav je to bil pozaprav najboljši program za Slovenijo, še danes najboljši program, vendar znova očitno nima kakšnega upanja, da je prišlo do uzničitve takšnega programa. Ampak bil si nekaj časa ti tudi pri krščanskih socialistih, ne? Pomagal sem jim. Ampak nisi bil ti celo nek, kako bi rekel, nisi ti bil celo tisti, ki je registriral znamko, logotip, ime krščanskih socialistov, ne? To je bil Magajna, on je bil pozaprav predsednik in on je tudi te stvari vodil. Ker so vas Magajno sodelavca in prijatelja še iz časov prvega parlamenta, sem jaz pri tem pomagal in to je bilo vse, vse ostalo neki pomoči, nisem se pa jaz, da bi se neposredno angažiral v tej zadeve, se pa nisem povedal. Zdaj, Magajni se dogaja pa tudi podobna, ko bi rekel, nenavadna zgodba, ne? Ja, tisto je bila nenavadna zgodba in se pravi, mene je samo žal, da se to lahko dogaja v Sloveniji, ker to ni Slovenija, za katero smo leta 1991 dvignili roko. Tisti, ki smo samosvojitelji, danes pravzaprav ugotavljamo, da živimo v državi, ki je bolj podobna neki tisti državi, proti kateri smo se borili v 80-ih letih, kot pa da bi pravzaprav ljudem, tukaj mislim predvsem na mlajše generacije, nudila neko perspektivo in predvsem delovna mesta, ki omogočajo spodobno življenje. To ni dežela, na katero bi bil prav ponosen. Res pa je, da jo pa želim vedno pa s ponosom zunaj predstavljati in v nej govoriti, kar se le da najboljše. No, to je zanimivo, da ne greva v podobnosti, ker nijeva časa, ampak ko je bil Magajna tukaj na tem stolu, ko sem ga enkrat intervjujil, mi je rekel, da si bil ti med tistimi, ki si ga opozoril, kaj se mu bo zgodilo. Ja. Zdaj, pač, da ne grem čisto neke nijanse. Jaz sem dobro informiran, kar se tiče zadev, ki se dogajajo v politiki in takrat sem tudi dobil opozorilo, pozaprav, tako bom rekel, Ti si takrat že bil veleposlanik? Bil sem zunanje ministrstvo, ampak sem bil zaprošen strani vrha njegove lastne stranke, ne mu povem, ne mu prenesem sporočilo, kot prijatelj, da ne malo premisli v svojem delovanju. In jaz kot prijatelj sem pristopil k njemu in sem rekel, tole so mi povedali in zdaj pa ti razmisli, kaj boš naredil. Ne. In tudi sem mu rekel, moj nasvet je, da se seveda pogovoriš v stranki, ko in kaj, ampak če želiš ti imeti kariero v tej stranki, je potreben nek sporazum, drugače se mi zdi, da zanj ne bo dobro. In potem se mu je to zgodilo, ker očitno ni poslušal teh nasvetov. In se očitno tudi pa da se dogajajo te zarote, ne? Se, seveda se. To je, bom rekel, prostor, ki je makiavelističen. Se pravi, da so ljudje, ki imajo etiko tam nekje pod mizo in želijo izkoristiti vse, kar jim je na voljo za dosego oblasti in bogatstva. In temu podredijo vse. Kako daleč pa so pripravljeni iti ljudje, a te je strah? Lebe, recimo. Si v tej fazi, kot recimo Nikola Soman, ki je prav, da ga priti sam, ki je prav, če sem jaz prav, ga ne upa priti sem, če nima garancij pa še kakšnega fizičnega varovanja, ne? A si ti tudi prestrašen? Jaz nisem prestrašen, sem pa previden. Hočem reči, da opazujem stvari, jih ocenjujem, analiziram in želim biti preprosto pozoren na to, kaj se okrog mene dogaja. Mi je pa malo teže strah od kosti nagnet, ker se mi zdi, da ljudje brez strahu so tisti, ki so danes potrebni in da govorijo glasno, jasno, kaj je narobe v tej državi, da se bo kakorkoli spremenilo. Ne smemo poklekniti pred tem, kar nam nudi naša obstoječa politična in gospodarska elita. Milan, zdaj imamo še čist malo do konca. Kaj zdaj načrtuješ?
pravi, da si, ko so začelo dajo, si povedal, da si bil iz službe. Ja. Bil si na fakulteti za družbene vede, pa nisi več, oziroma tam si vložil tožbo, ne? Tam sem vložil tožbo in... Ker so te kaj domnevno nezakonito odpustili, ne? Tako, tako. In računaš, da boš, seveda... Računam, da bom tožbo dobil. Ampak če ne? Če ne, pripravljam pa B načrt, ker sem se že v mladih letih znal v situaciji, da moraš vedno imeti še nek rezerven teren, kamor človek stopi v takih zmerah. Tako da, ja, iskal bom intenzivno službo naprej in jaz mislim, da z nekim znanjem, ki sem se ga pridobil, bom skušal dobiti skratka neko novo zaposlitev. Ne morem pa še povedati točno kje in kaj bo to. Rad bi ostal v svojih vodah. Zadnja leta, zadnjih pet let sem intenzivno skozi lakansko psihoanalizo študiral matematično logiko, kar mogoče je presenečenje, ampak ja. To me zelo veseli, ne? Ja, dobro, ja. In, potem so, potem so, kaj, potem bodo poteze matematično-logične tvoje, zdaj naprej. Jaz upam, ne? In bi rekel, filozofija matematike me zelo veseli in mogoče bi pa tu najdu kakšna stvar. To bi bilo združitev, bi rekel, prijetnega s koristnim. Kaj pa politika, ne? Zdaj se pojavljaš v teh krogih Nove Slovenije, vidim, ne? Ja, jaz bom rekel, da so me že leta nazaj, 5-6 let nazaj, zaposlili, da pridem na kakšen njihov zbor, takrat sem tudi z veseljem prišel. Na fakulteti sem namreč predaval veliko predmetov na temo povezaj politike in religije in zato preštudiral podrobno skozi politološke oči in Biblijo in Koran in Talmud, tako da sem nekaj znanja od tega odnesel. In rad sem jim priskočil na pomoč, ker mi je ta stranka vedno bila simpatična, zato ker so gradili svojo politiko, ne? Na etiki. Ampak mejhna, ne? In mejhna, želel bi se bila večja, ne? Ja. In tudi zdaj ohranjam kontakte in če bi me kdaj povabili, bi tudi z veseljem prišel. Nisi pa član, ne? Ne, nisem član in zaenkrat razmišljam o tem, da bi ostal izven kroga politike. Dobre. Če pa mi bodo še naprej vznemirali na ta način, ko se mi zdaj dogaja, se boš pa zatekl. Potem pa mislim, da bom jasno in glasno vstopil v politiko in se pa tudi potem pravzaprav dal na voljo ljudstvu, dobre, da povem mnenje o meni. Milan, najlepša hvala, da si prišel v studio. Bomo spremljali zadevo, kako se bo razvijala naprej. Ne? Tebi hvala. Pa želim ti veliko. Dobro. Držim pesti, želim ti veliko uspeha. Hvala. Daj, gledalke, gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, kjer je Bojan tudi požar. Hvala. Hvala.